Veš, koliko je to priceless, ko te folk reče, de mi pričari tako 100 evr, pa, se, pa jaz, vedno mi rečem kao, da lahko naredim sam, da izgine, ne, pa te tako buta zgleda, veš, ti izko, ni jasen zdaj, aj, jaz tu tudi lahko, veš, ko mora malo počasne. Femiči, barara, si bibli, barara, femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Moje ime je Aleksander Štucelj, veliko ljudi me pozna pod umetniško imeno Magic Aleksander in sem iluzionist, podjetnik, kreator, igralec, to je to. In striptizer. Striptizer, Magic Mike. Magic Mike. Prvi, ti slišal tvoj prim, kako si Štucelj? Štucelj, ja. Štucelj. Jaz sem zmer mislil, da si Magič Aleksander. Magič. Ja, sej, veš kaj, dal sem pol Magic, ker Štucelj noben ne zna izgovoriti. Ja, to je fora, jaz sem mislil, da to prim, ne da je kaj, to je Magic kao fora. Ja, ne, v bistvu Aleksander Štucelj, ja, pač je mal tak primek, mal tako, no. Nisi ponosen na njega. Pa ne, pa sem, ampak veš kak je, težko ga izgovarjam, ne. In spomnim se, ko sem bil v srednji šoli, sem imel pa še dva sošolca, ki sta imela pa ful isti podoben priimek kot jaz, je bil pa en Štus, pa en Štingl, ne, pa Štucla, veš. Vedma gled Bender. In potem, ko je profesorca, noben ga ni prav poimenovala, jaz bi enkrat Štingl, Štus, oni bi Štuce, tako ful z benda. The Air Band. The Air Band, ja. Ešovci. Tako da ja. Sem Štucelj, to je prvi, čujem ta prijimk. Štucelj, se poštuca neke. Štuca, ja. Štucelj. Ja, veš kaj imaš to Štrucelj? Štukelj, Štuc. A si Savinčan? Ja. Ti si zgornji Savinčan. Ja. A imate kaj skupnega? Ja, veš da je. Savinjan. Bratska. Bratska ljuba, bi znači. Ja. Pa veš, ko si ti iz cele žalca? Cele, ja. Cele. Cele, cele. Cele, ne? Cele, cele. Vse zaključujete z nje. Ja, vse. To sem sral full cajde, da sem pogledal, kaj na celsko naglasi tak specifičnega. Ja, to. Celans, ne? Ja, tako. Vedno je nje na koncu. Vse, ne. Kaj mreš negirati vsakem misl, ko veš, ja, da si celan, da ni uredna neče, ne? Ne, fajn, res, cele je fajn. Zdaj, čist. Čist, cele je fajn, ja. Ampak ti si, poleg tega, da si prišel mokasinka, ja, kaj smo že rekli, to pomeni, da ima dede gnar. Model je ladjo parkiral. Pa zakaj potem se sklep? Jaz to veš poletno malo tako. Ne, se je super, jaz bi... To se vedno tretira, kot da ima ljudi gnar, kaj? Ja, da jaz mislim, to tako oblačim. Se to, ko imaš gnar, ti je to naravno. Ampak ne, lepo sprašal oblečen, ki ponavadi naši gosti pride je res, da jih je nekdo poštucal. Ti si hodil v cele in potem si kaj šel na faks. Ja, potem sem šel v Ljubljano na faks, na Akademijo za multimedija, ker mene tudi ful zanima ta fotografija pa video pa to. In potem sem pa tam živel, je v Ljubljani 6 let, potem sem še nekaj delal v eni trgovini, nekaj cajta. Ja, potem sem se pa v bistvu nazaj preselil v cele, no. Ker mi je... To je ta pot uspeha. Ja, veš kak je dejansko, ko sem začel se čist full time s tem ukvarjati, čim se ukvarjam, sem pač rekel, da meni vse en, ki živim. Ja. Ali v Ljubljani, ali v Koper, v celje, pač jaz itak potojoč kar naprej. Ja. In potem sem šel nazaj v celje, ja. Se, mislim, glede tega je celje super, malo ceneje, pa še zmen, vedno si na sredini. Ja, ja, ja. Ampak ti si, da, ti si po moje kot otrok začel čarati. Pri desetih letih. Pri desetih letih. Pri desetih letih. Kaj smo pred delu? Veš kaj, bolj sem bil tako samotar, pa bolj tak sramežljiv. Weirdo, tisti en tak fant v razredu, ko je vedno bil tak malo čuden. Pa tak, ne. Dejansko? Ja, ful sem bil tak svoje glavno, tako, pol sem pa to spoznal, pol me pa to čist spremenil na čist drugega človeka. Pač ful sem začel se tudi bolj tako pogovarjati z ljudmi, pa tak biti bolj komunikativen, pa tako. In ja, tak se je v bistvu pol začel, ampak pa desetih letih, to je že zdaj 18 let tega. In ti si, kjer te bo inspiriral? Kjera generacija si ti? 95. 95, pa že Copperfield mimo, ne? Ja, ja. Ampak še vse en je bil takrat, še zdaj je Copperfield in tista number one. David Blaine je bil, ne? Blaine, ja, ja. Pa, veš kak je, mene je v bistvu en sošolc navdušal. On mi je v bistvu pokazal en trik. Ti je vzel gnar, pa ga ni bilo več. Ja. Ne, bila je ful taka smešna situacija, kar sem zelo vesel, da se je to zgodil, ker mi je v bistvu on pokazal trik in potem se rekel, fuck, to bi jaz delal, ne? In potem sem pa šel gor na splet in takrat se je glih to začel, ta YouTube pa te scene, veš. In potem sem dal Learn Magic Tricks noter v Google
je tako ful enih takih posnetkov, pa ne vem kaj. In potem sem se začel tak malo počasi učiti, par trikov in tako, ne. A pa nisem nikoli se rekel, da bi se celo življenje s tem ukvarjal. Nisem se nikoli niti mislil, ne. Po pa dejansko je pa prišel do tega, da so me pa povabili, da bi na valeti svoje nastopo, ne. In jaz ti tak fertik pač, kaj bom jaz na valeti prišlo nastopo. Prišlo je vabilo. Ja, prišlo je vabilo, ne. In se rekel tisto, ok, ne, pač bom naredil neko točko, pač, ne. In se spomnim, ti si bil pač moj prvi, kao ti si javni tudi nastopa, veš, zdaj si predstavljam enega srmežljivega fanta tam v šoli, da gre zdaj gor na oder, pa vsem tistim učiteljcem, pa kolegom, pa nekaj pokažeš, ne. In pol sem pa to nekak izpelo, sem naredil eno tako ful dobro točko in pol so si rekli, Aleksandre, to moraš delati cel live, to je za tebe. In pol se kar nekak pot nekako okay, bilo. Ok, dve vprašanje. Ja. Prvi trik, ki ti ga ta model naredil, se spomneš in kaj si imel točko na valeti? Prvi trik, ki mi ga pokazal, bil bistvo trik z zobotrebcem. V bistvu je prišel do mene, je rekel, tu ima en zobotrebec, ga dal noto roko, tlesno s prsti, zobotrebec izginil, tlesno s prsti je prišel nazaj. To je to. To je bil bistvu kao prvi trik, ko sem In znaš razložiti ta trik? Mislim, ja, v bistvu, ga lahko? Lahko, ja. V bistvu, ful simple. Vse rabiš, že razkrivam v trike. Pa, faj. Me že napelala fertik. Če bo kjer propadil zaradi tega trika, da ga razloži, fuck, ta je moj signature trik, stari. Kellnerjev, če vam džinici bo šlo v maloro, zato ko bo še nič od trika. Opa, vidi ga, nema ga. Ne, se dejansko ful dobit, dejansko folk lak, da je zelo doma proba. Vse rabiš, v bistvu, en zobotreb, sva en košček selotejpa. In pol na spodno stran, oziroma pač kjerokoli, prilimaš ta gor selotep na zobotrebec in ga daš gor na svoj palec, pa stisneš skupaj, da se ti gor, ne. In pol v bistvu pokažeš tako zobotrebec, tlečne s prsti in sam stegneš palec nazaj in se zobotrebec krije odzadi. Ne. In pol ga počaraš nazaj in mu ga daš, ne. In pol sem že takrat videl, fakt, koliko je folk zabit, ne. A veš, ker dejansko pač, ker ti mu nekaj pokažu, si, wow, what the fuck, in pol ti gleda zobotrebec in neč ti ni jasno, in pa tudi ne, ne. In pol dejansko sem ugotovil, koliko lahko ti, recimo, ljudi odvračaš od neke stvari, ne. In koliko jim lahko, ne vem, jim pokažeš pred nosom neko stvar, pa oni tega ne opazijo, ne. In to me je tudi pol tudi tako ful fasciniral, zato sem se pol začel s tem ukvarjati. Pa moraš biti ful spreten z rokami? Ja, tudi ja, pač... Mislim, a punce pač to pohvalja, to je bilo vprašanje. Absolutno. O, pozabil sem se potrebno. ne, itak, ja, pač ful moraš vaditi. Tako je ježa ven naredil. Ne, ful moraš vaditi, ja. Spretnosti. Ja, zaradi tega, ker si tep na roki, a veš, ko ti vadiš to s kartami pa to, tep se v bistvu na roki razvija neke nove mišice. A res? Ker spoh, veš ne, ker ti v bistvu spoh ne veš, da obstajajo. Mm-hmm. Ne? In ti, ko recimo držiš karto med dvema prstama, med tremi, štirimi, petimi, je to čist drug feeling, a veš, ne, na začetku te vse boli, ne moreš držati, pa čez čas se pa to navajaš, ne, in ko to imaš, potem ti stane to za celo življenje, ne, ampak to pa traja, ful cajta, ne, recimo, imaš pač neke trike, ko lagreš kupiti, pa imaš neko škatlico, pa narediš foro, take stvari spretnosti, to pa traja, leto, dve, tri, a veš, lahko tudi ful, ne, ampak so pa take trike spretnosti najbolj tako efektivni, oziroma tako očarljivi za ljudi, no, radi to ljudje gledajo. Ne, ker ne moreš kupati, ne moreš nadzmešati, ja. Moreš res nadrkati. Tako je, to je v bistvu znanje, pač, ko ga moraš usvojiti, ne. Pa ful enega truda, pa eni kur. Pa ful živcu. Valeta? Na valeti sem imel pa nastop z enimi takimi obroči, pa z nekimi skartami, v glavnem nastop je bil groza. Pač ni bilo nekega preseška, ko sem glizali, smo pred kratkim s mojo punco smo gledali glih moj video iz valete. Wow, kdo to dela v petek začer, ko ni? Ja, pogledala moje valeto. Matra, ja, rekla, dej, pokaž. In pa smo to, in dejansko je bil tako, veš, pač prepleten, ker neke trike, ko sem nekaj najdel, veš, neke karte so letele, pa ono, pa obroči, pa nekaj, pač šov za tako začetnika, ok, je bilo, ne. Ampak se ful naučiš, ne. Spomnim se pa, da ko sem šel gor na ode, to verjetno vidva tudi sta imela ta feeling, sem je oči suho grlo, to fertik, izsušeno. In ker sem bil tukaj nervozen, ne, pač sploh pri triki, kaj veš, ko je pečaronije je drgač, ti moraš realno razmišljati, ne, zraven, ok, zdaj, če bo ta trik uspel ali ne, ker če ne uspe, je fertik, ne, a veš, je cel poraz, sploh za nas je to, yeah. Veš, to je, ni fajn, ne, ni fajn feeling in ja, ampak sem ga nekak spelal, no, tada je bil cool. Pa si imel plan, če mi ne uspe, se samo obrnem v levo. Ja, bejš. Potreš čak v avto. Ja.
No, jaz sem pa Magic Mike. A ve, ne vem, če veš, ki je bil en ameriški komik, je zdaj ful dober dokumentarc na All Things Comedy, mislim, ja, se ga naredili. Mislim, da je bilo več ameriških komikov. Ne, ampak en. Zdaj umrl pred kratkim, ki je imel pa to varianta, ono šok komedi, mislim šok, kaj že, čarovnije. Ja. Mene je vedno smešno, če nekdo vzame nekaj tega, kot je magija, ali pa imel si tega Francoza, ki je bil atlet, ki je zanalaž padel na fris, pa to in ta je bil ista, veš, vedno se je zmotil, pa kaj pa mu je že bo kao prošel čez roke, te. Ja, ja. In je del dokumentarc o njemu, ki je isto, ki ga je, ne vem, Copperfield klical, ono model, hvala ti za tole, ker nisem gol pomislil, da te pizdar je. A zdaj je grunto, da bi to naredil, da imaš ono, kao napake oziroma, kao se se lahko naredi, da zafukaš za nalašč. Ej, veš, ko najbolj gledajo dejansko, koliko sem opazil, da najbolj gledajo to, da en mu razložiš trik, pa to, ko ga zajebeš, ne. Mm-hmm. To je najbolj gledano, ne. Pač to je ljudem dejansko všeč in pol jaz imam tudi recimo v Daj pa kdaj v show dam, da en trik za nalaš spodleti mi, ker se potem jaz vrnem na njega in pol jim pokažem, da mi dejansko uspel, ampak oni so pa mislili, da sem zajebil. In to so recimo ena take ful stvari. Da je pa šel tak ekstrem, prav tis full time comedy, nisem tako razmišljal, ampak po mojem bi bilo ful zanimivo, ja. Pač magic tricks gone wrong, kaj veš, to je bilo po mojem ful dobro. Ja, pač ful imaš te tih različnih vej tukaj, ja veš, ti recimo lahko delaš, ne vem, mentalizem, da bereš misli, lahko si iluzionist, tako Copperfield, lahko si manipulator, s prsti, s kartami. Apropo zvrsti magije. Absolutno, absolutno, imaš ogromno teh zvrsti in potem se ti v bistvu odločiš, kaj bi rad počel oziroma kaj tep najbolj paše, ne, tako bom rekel, in pol pa to v bistvu vježbaš, veš, imaš, ampak največ rodejo v bistvu za otroke, teh imaš največ, pa za otroške, veš, te zajce, globi in tako. Ja, pač bomo tak. Dali glavo nazaj. Ja. Ker to mogo imeti za froce, te vla. Zajca damo na žebo, ups, še imamo enega. Še imamo enega, ja. Kaj sem imel šok magic trik. Predstavljaš, da priješ v vrtec, pa... Oh, ja, ono, zdaj damo zajca na to pečice, ga damo ven, evo, dober tek in sam griš. Ne, ful imaš teh zvrsti, ja. Pa se recimo, pač tako srega, veš, odloči se, kva ti najbolj pač ustreza in paš in pač to pol vadiš in delaš, ne. Tako da je. In so, jaz sem se spomnil, da sem kot Nemci. Ja. Ni bila magija, ampak delaj se dobro ta flashback nazaj. Oni se miri za veliko noč v eni vdaji. So gledalci stavili, so dali, naredili fake travnik, pa sto zajkel, pa enega zajca in se lahko stavil, kjer bo prej natihnil. To se sedele spavljali, ne znam kaj, pa je bilo, to je bilo vdaj noter za velike noč. Se bo vsaj zajci, kot bi šla. Ne, tako da ja, pač zelo, zelo zanimivo, no, taka, zelo zanimiv hobi. Kjera si ti pod zvrst? Dobro vprašanje. A imaš kakšen mix, da nek Magic Alexander mix? Ja, mene ful zdaj zanima ta stand-up comedy magic. Okay. To je mene zdaj ful, me to prijel, ker mi je tudi zelo to nekak ful mi všeč, da v bistvu ti še sen izvedeš nek hud trik, ampak da se bolj orientiraš na prostovoljca, recimo, da ga gor pokličeš, pa da njemu neki ne rata. A veš, ko mu ti daš nalogo, pa njemu ne deluje, pa se pol folk reži, pa tako, veš, ta recimo, ta komedija men top. In to zdaj recimo folk kreiram pač trike na podlagi tega in vidim, da mi to folk tako ustreza, veš, da dejansko nimaš nekih baš nekih rekvizitov, veš, ko vsako pomisli nekaj črde, ima nekaj škatle, ono, ti prideš ničemer gor. In pol daš ven neko vro, ali karte, ali nekaj, veš, ali pa njegov telefon in pol nekaj narediš trik s tem, veš, tako mi je, ta magija mi zdaj. Lej, kako boš zdaj brez punce. Naprimer, ja, naprimer. To sem se zdaj v bistvu, ampak jaz sem pa vse počel, pač tudi iluzije, pa mentalizem, pa manipulacije, se že mene vse zanima. Ta mentalizem, pa manipulacije, na podlagi česa to najbolj deluje, kako ti človeka pogruntaš to? Zdaj, kaj je poan, mislim, kaj je fora tega, ali ne smeš? 8 let treninga, Tibet, 7 let. Veš, kak je? Tako je, pač dejansko smo si ljudje zelo, zelo, smo si na vides različni, ampak smo si zelo podobni. Vsi zelo podobno razmišljamo in mentalizem se veliko pač fokusira na te stvari. Fokusira, ja, fuku. In je recimo lahko... Fokus!
Imaš fikusa, imaš fokus. Fokusiram. In pa jih lahko recimo ti z različnimi nekimi, ne vem, kakimi eksperimenti, recimo, ne vem, lahko recimo ga prebereš, ne vem, kaj on zdaj razmišlja, oziroma kaj bi on napisal s pomočjo nekih, ne vem, ali kart, ali nekaj, a veš. In pol na tak način lahko ti izbiraš informacije od njega, od nekega človeka in potem ti to pol uporabiš v nekem triku. Tak recimo to nekako to deluje, ne. Ampak, veš kaj, mentalizem ima več vej, ne, pač zdaj najbolj tista klasična je, pač da ti enmu prebereš misli oziroma da nekaj razmišlja, pa mu probaš ogoviti, to je najbolj tako. To seveda, zdaj, da bi dejansko jaz ti zdaj rekel, ne vem, misli na eno cifro med 1 in 10. Ok, recimo razmišlji za eno cifro, samo ne na 7. Okay? Yeah, okay. Ok, imaš eno, povej na glas? Ja, 9. 9, no recimo. Jaz sem mislil, da boš rekel 7, zaradi tega, ker večinoma folka reče 7. Se prvo mislil, je bila 7. Se vem, ja, se zato, veš, a ne? Ampak to so recimo ene take fore, ki pač uganeš, pa to, ampak ni to, ne bi jaz te rekel, da je mentalizem. Ne? Yeah. Mi lahko recimo s pomočjo nekih eksperimentov tebi zdaj dokažem, da jaz ti lahko prebira misli. Jaz pa nijem zdaj nekih nadnaravnih moči, a veš, da bi jaz zdaj lahko tebi rekel, ok, zdaj papič razmišljal, ne vem, ne, kaj bo jedo. Fokus. Na tak način, ne, to deluje. Ne? Pač jaz vedno to jaz nekako gledam, da pač s pomočjo neke iluzije oziroma nekega eksperimenta ti pač ljudem pokažeš neko stvar, ki še nikoli niso videli. Pa te lahko je ful zajebe. Veš, da je, absolutno. To se kar naprej zgodaje, dogaja. Ne? Pač da ne gre po, veš kaj, mi rečemo takim ljudem hekleri. Ja, ja. Uh-huh. Da te v bistvu hekle na vsake, ne, daj bom jaz zmešal karte, ne bom jaz dal noter, ne bom jaz te izbavljal, in pol te recimo to na začetku, ko si, ko imaš ti v glavi, veš, recimo mene ful smešen gleda, kak je te začetne čarovnike, ko, ko delajo, veš, ko so ful nervozni, ne, ko imamo oči zjebe pola, veš, ko noče, da gre v to smer. In pol, ampak pol moš ti tudi znati s takimi ljudmi delati in pol tudi dbiraš druge trike, a veš, da ne izbereš za nek trik, ko si ga mislil izvedi, ampak da vzameš nekaj drugega, ko pač deluje tudi za heklerje, ne? Če so recimo tečni. Ne? Ampak ja, pač to pol prije to, veš, znanje pa malo te samozavesti, pa kilometrina. No? Pač mi čarodeji rabijo ful kilometrine, da pol zvede res ta trik, da je perfektno. No, a bi lahko zdaj en mentalistični trik, da nekaj ugotoviš, kaj ne vem, eden od naj neki, ne vem, kaj bi? A imaš kaj tako, ne vem. Absolutno, absolutno. Barvo ali kaj? Barvo. Ali pesem. Viš kaj, sem sabo, sem prinesel. Tri dildo je. In en bo zginil. En bo zginil. sicer mentalizi večinoma ne uporabljajo karte, ampak, mislim, tudi se uporablja, ampak večinoma bolj, ko se ukvarja z besedami in pa to. Ampak jaz imam v bistvu tukaj komplet kart, verjetno karte oba poznata. Ja. Ker je super, ker mi smo audio podcast. Tako smo zgubili kmesti. Tako smo zgubili, ja. Se pravi, za vse tiste ja, poslušalce, 52 različnih kart, ok? Zelo pomembna stvar. Znaš malo mešati karte? Ja, malo. Vrhunsko. Okay. Zdaj mi karte malo zmeši. Pa prosim, naj ti ne pade, ker bomo mogli vsi skup pobirati, stari. Čak zik. A to rečeš vedno? Vedno rečem to. Prosim, naj ti ne pade. To je ta šala, dobra šala. Ok. A že zadosti, ali kaj? Jo, ja, koliko ti želiš? No. Ja? Pa kralja križevega se naštimo na konc. To vedno naredim. Ok, odlično. Ok, zdaj si ti v bistvu zmešal karte, malo bom še izmešal. Zdaj bomo pa v bistvu še šla eno igro. Igra je zelo preprosta, ti si v bistvu samo zbral eno karto. Okay? Dobro. Zdaj pa, da bo to malo bolj zanimivo, jaz bom šel tako čez karte in ti boš rekel sam kjerkoli stop, to je to. Ok. Stop. Grem še naprej, se ustavim tu. To je zelo pomembno. Ustavi se. Točno tu. Okay. Tu smo se ustavila pri eni karti. Vzemi to karto, prosim. Meni ne kazati. Pokažeš njemu. Ok? Cela mama od Gašperja. Cela mama. Karto daj nekam notri. Nekam notri. Kako nekam, če si ti točno? Lahko daš tudi nekam. A sem že hekler. Ne, lahko daš, kamor češ. A si jo videl, ne? Ne, nisem videl. Nisi dobro. Vzemi karte, prosim, pa jih drži. Ja. Super, malo zmeši. A ja? Ja. Zdaj recimo vsakeč, ko ti mešaš karte, se pravi imamo 52, zdaj že pogledaj, če ima svoje, imamo 52 različnih kart, ok? Dobro. Se pravi, ti si zdaj zapolnil eno karto. Ček, še Jokerja sem videl vmes. Kjerega? Zale? Ja. Ja, it's okay, nema. Aj, je v redu. Misli sam na uno, ko si se izbral. Okay. Okay. Samo misli, lahko mi daš karte nazaj. Izvoli. Okay. Zdaj pa, ponovadi je tako, jaz tem zdaj v bistvu probal prebrati misli. Okay? Probal. Ne obljubim, da bo rata, ampak ja, probal bom. Okay? Tvoja naloga je samo, da imaš ta poker face. Okay? Jaz bom zdaj probal tebi govoriti, katero karto si si ti izbral. Dobro? Glej me v oči, nič mi ne govori, bodi sam pa, tiho. Pa, gled v oči ti, pa to me vedno narodno. Glej me v oči, okay, najprej ti bom probal gotoviti barvo, ti nič ne reče, okay, jaz bom sam probal gotoviti. Okay.
Tvoja karta bila rdeča, tvoja karta bila črna, tvoja karta bila rdeča, tvoja karta bila črna. Viš, te mi ne hočeš malo zajebati. Ne? Tako da jaz mislim, da je bila rdeča. Ne vem, bom šel po tem feeling, ok? Zdaj pri rdeči karta imamo srce, pa imamo kara, imamo srce, imamo kara, imamo srce, imamo kara. Mislim, da je bila kara, ker si malo si tako pokimo, pa ne vem, zakaj sicer, me hočeš zavediti, ali ne. Po imamo pa zdaj še številke, ok? Recimo imamo 9 križ. Ja. Kaj si mislil, da zgrešuje, ali si veril, da te nateguje? Ker njemu sem pokazal, ne vidim. Tega ne bomo razkrili, ne, tega trika. Ne, žal ne. Pol sem narodno dal kupček in sem mu pokazal. Si mislil, ne, da boš tist, ja. Ok. Ok, the best. Ja, to je recimo pač ena taka stvar, kjer, to sem zdaj hotel pokazati, kao, da lahko ti ljudje recimo zavedeš v nekaj, ok, zdaj bomo mogoče zajebo, pa ga potem vržeš nazaj na to. Aha, to je ta fora. Ja, okay. Pač, naprimer, ne, to recimo velikrat uporabljajo, ne. Dobro. Daj mi o tem stand-upu, ker letos smo še stopili tudi na Punch festivalu, ker je bilo za veliko ljudi verjetno tudi presenečenje, ker te ne poznamo v stand-up okvirih, ne? Ampak očitno zdaj tudi neka branža, ki se razvija skozi čarovništvo. Je tu najmlajša podveja stand-up magic ali je že od 60-ih naprej? Ali? Ja, stand-up je že dolg, v bistvu ta stand-up magic comedy je že ful. Je pa res, da mama pa v Sloveniji pač ni ogromno taki, ko bi to počel na takem načinu. In potem sem jaz v bistvu, ja, zelo sem bil počaščen, da sem me povabil, pač res, ker pa še vabilo, tako kot na valeto. Ja. Pridi za ne, bilo je, ej, a imaš caj. ne, pač ja, dejansko pač pripravljam en res tak hud program za Punch, ker bom res naredil en tak malo drugačen način čarovnije, bolj na komično stvar, to, kar sem prej opisoval. In ja, pač je malo tako, malo je težje, ne, ker itak moraš malo še zraven zabavati, pa humorn biti, ne, pa stand-up. Ampak se mi zdi, da se fajn povezuje, no, pač ta material, ko sem ga zbral, se mi zdi, da bo fajn prišel do izraza, ne, pač na odr. Tudi, če so vsi pač drugi komiki, pa jaz nisem, ne, se mi zdi, da bo prišel dobro. Ne, se to bo super, stari, ki je pač kar kol boš naredil, bo super. Ja, zato. Zato, ker itak ben neč ne pričakuje. Exactly, ja. In bo tak... Točno to je. Se to je v bistvu tudi moj namen, pač cilj, ne. A je to malo lažje, pol, ker recimo, ko prije kdo na stand-up s kitarco ali pa ukulele, to je že nek tak saver, pa čim je glasba zrava, noben noče iti potem gor, ker je glasba deluje čist na drugih frekvencah in nočeš. A je zate recimo stand-up v magiji dodana vrednost in je mogoče magija en saver pri stand-upu? Absolutno. Absolutno, je v bistvu dodana vrednost, ker jaz v bistvu bi lahko pokazal isti trik brez stand-upa, brez humorja, nič, pač čist klasičen trik. Tu je pa še zraven ta dodana vrednost, ker je pa ljudem ful všeč, tudi slovenski publiki uromno všeč, ta stand-up se tako veste. In sem nekak hotel, da bi malo to zapelo malo drugač in sem tudi pač dal te trike noter pa tako. In ja, ampak veliko se tudi dogaja na ljudeh. Mene je to ta interakcija z ljudmi, ko dobiš enega tipa gor, ne vem, Mr. Bowl in ga začne sprašovati, iz kot je, kaj dela in vse to, veš. In potem ga jaz na podlagi tega jaz potem ustvarjam tudi humor, ne, ker se mi zdi ta za mene pač v smislu trika, ne, reče, ok, no, zdaj pa Davor iz Trbovl, no, ki je zdaj vrvica, ne, veš, na tak način. In Davor iz Trbovl, če bebica. Ja, no, veš, to, ne, in pol, folk je to ful všeč, ne, in na tak način pol jaz to nekako implementiram, ne. Ta ful se predstavlja, da kdaj res dobiš nekoga, ki mu neč ni jasno. Ja. Pa se je ful velik, jaz res, ker ogromno delam z ljudmi in kar naprej dobivam gor na odr različne karakterje, vse živo pač dobivam, ne. Eni so tako res tak resni, ono, eni so pa, what the fuck, ne, veš, se dere gor po odru, pa tako, ne. Tak, to se čarovnik v Ameriki pravijo, da za black community nastopati je meni nekaj čist drugega, da magic za njih je dejanski magic. Čist. Oni ne dojamajo, da so to triki. Je, to pa res, ja, to pa res, ja. Je, pa tudi, recimo, Kitajci pa Korejci so tudi take, ko ful dela, recimo, ko nastopaš... Ja, viš, nimajo toliko interneta, da bi videli, ne? Ne, oni imajo pa ful zanimive reakcije, to sem pač doživel, ko sem bil v Koreji. Nik zanima sam, da zgine. Ja, sad da zgine. Oh, where my mama? Where my mama? Oni pa reagirajo zelo tako, recimo, ko pokažeš en trik spod za čarovnike, vsi tako cela dvorana, veš tist,
Вижте, и не the best. The best ти настъпат за как е так е. Кредибилиш, такой фидбек назад. Представля си цяла двора на китайца. Пач the best. Фу смешно. Ампак я па, ми студенци сме па бъде такова задържани за такова ствар на фейст. Нека ти размишля, кем е да тегну прасът сгине? Я присежам. Ти за славенце мога нали да сосът сгине. Я деянско право ресто размишля, ако напре, ки, ки, да га бом добо, ки бо то, ки оно. И нисо тако да би заеб. Че право, дай па дай ту на летиш на кирга. Па ти як да я разкрив тако да те е дубо, па да... Йо, и так. Ja, neč, pač greš naprej, ne? Ja. Ali pa recimo David Blaine je enkrat razlagal to v enem intervjuju, so ga vprašal, ne, kaj ti narediš, če recimo en dobi med trikom, ne? Rečeš mu kao, daš na psihološki način, mu daš potrditev, ja, sam glej to, pa greš kar naprej. Uh-huh. A veš, in pol je on zadovoljen, pač ok, mi je potrdil, da je to, ampak še vsem, pa ni to zgleda, zgleda, fuck, zajebo sem, ne bom več kazal, ne. Se pravi, v bistvu na tak način nekak, a veš, to je recimo v Črnini je ful tudi psihologije, da pač ljudje nekak prečitaš, to te vze zajebo, pa kdo ne, in tudi pol na podlagi tega ti pol zbiraš svoj material, ne. In ni lahko na začetku, ne, ker pač na začetku imaš ti neke trike vze v glavi, ko misliš, da bo ratal in pol, ko priješ, dač ne rata, ampak rata sam ti zobotrebcem, naprimer, ne, a veš, in ampak pol rabiš ful let, da priješ v to, pa da začneš res kude trike dela pošovanje. Koliko je čarovnikov v Sloveniji? Jih je kar precej, ampak smo v bistvu trije profesionalni, da se pač samo s tem preživljamo. Ne? Imaš čarodeje v Sloveniji, ko so pač amatersko, pač za hobi, da imajo obstransko žem. A to je čarodej ampak, ali pa čarovnik? Ne, v bistvu vsi smo čarodeji. Okay. Si je čarodej, tudi prevedeno magician čarodej. Ampak imaš te zvrsti, ne? Pač iluzionizem, mentalist, ne vem, manipulator in tako. Ja, pač eni se tako imenuje, ampak realno smo vsi čarodeji. Gašter ima čarodejko doma. Jaz bi si predstavljal, da je slovenski čarodej, tudi prek te pa vse alkohol zgine. Ja, to je bilo dobro. Ne, nisem vega, ker imaš manj se te zvrsti, ki to je manj tak un... Čarodejstvo pa klovni je manj tak v glavi. Ja, tam, ampak povezan mi je, kada vse prihaja tam Rusija pa to, ker mi dva se dostkrat menimo o temo čarodeje, kaj je že Mare, kaj je. A, Mare, ja, Mare. Ja, a ga ti preznaš, a mu lahko rečeš na kombi naliva neke slike, kaj ne zgleda tuk fucking spooky. Oj, bok, ne čarovnik, klovn Mare. In pol v svojem opisu na spletni strani, moj nastop je 300 evrov in če se vam to zdi predraga, vi ne smejte to melodije. Ja, lej. Res je legenda. On je ta up ja. Ki se ga predstaviš, da prije po otroke, pa jih sam nabaže v kombi in odpela. A misliš Mare ali Žare? Žare. Klon Žare, ja. On je tak, ja. Zelo poseben. Zelo poseben, ja. Zelo poseben, ja. Ko ga vi, on je pa moj zato tak, fucking rošni. Pa on ima noter kombi vse svoje rekvizite, veš, to kar vozi zraven. Kaj, lisice, pištole? Ne, svoje. Pa svoje večjih je. Kostume, pa ne vem kva se, pa čist je, tip je čist not v tem, ja. Pa moj je živ v kombi, on man spjeta. Ja. Ne, se on je faca, ja. Tak, se pravi, obstaja klon Žare pa čarodej Mare. Ja, se pravi, imaš veliko teh čarodejev tu, ampak večinoma jih pač izvaja za otroke, večinoma dela te otroške predstave pa tako. Jaz sem tudi delal to, da ne, itak, ampak potem sem je šel bolj tako za stand-up team building, to je meni the best, yeah. Odrasla publika je meni top shit, ker lahko se z njo se lahko ful tako, veš, več trikov lahko narediš, bolje tako, veš, recimo za otroke je počasi, ja, zdaj imam rutico, zdaj bo izginila, yeah. Gremo skupaj, 3, 2, 1, pum. Mami se neseča. Mami se neseča, ja. Tu je pa drugačne, tu pa dejansko delaš, lahko delaš recimo tudi boljše, pa take malo bolj take močnejše trike, veš, da ljudem, da res nič njim ni jasno. Recimo? Good point. Veš, kaj sem kako ima naštudirano model, v goste si prišel tako mimo grede in kar vlečeš jih ven iz rokava, ne? Ne, veš, pa kdaj si ti prišel en dan prej, da si tam prinesel? Ja, dejansko. To poznata? Poznamo, ja. Ampak ne znamo pa delati. Ne znamo, ne, se ni panike. Didrikova kocka. Didrikova kocka. Se reče, en Mađar. Ja, za ene en pa Mađar. Sam sek stoji, ne. Tako, ja. Prgne pa se stav. Tu imam dve kocke.
Okay, dve kocke. Zdaj pa ena kocka, a vete mogoče koliko je možnih kombinacij z Rubikovo kocko? No, dej, pohval se, da ti veš. Konfiguracije. Ne, sam to... Ne, a je 178. 178. Česa? Nimam pojma. Nimaš pojma? Ok, tam zdaj jaz nekaj naučil. Vaj bom nekaj naučil noga. 47 kvintiljonov možnih konfiguracij z Rubikovo kocko. Se pravi, in postala je tišina. Šest ploske, vsaka ploska ima svojo barvo, ne? To pomeni, da če jaz eno kocko vzamem, da si jo te zdaj znam predstavljati, pa če jo obrnem v to smer, je možno, da sem prišel eno zaporede, kakor človek še nikoli ni videl. A ni to fascinantno, ne? Zdaj, zelo pred kratkim je bil tudi jedan podaril nov svetovni rekord, ko nekdo se stavil Rubikovo kocko. A vete, koliko je cajto? Ste kaj zasledili? 3 sekunde. Ja, 3,13 sekund. 3,13. Viš, kaj je to? Noro. Jaz seveda tega ne znam, tada ne bi preveč da vtušeno. Imam občutek, da je bila publika tudi zravno, ki je naredila. Ja, zikar. Ja, sem bila. Jaz... 3 sekunde. Tam je pa kaj ne bo šlo z glave. Še vedem cel dan do zhoda, okolj, kar kolo bilo. Zdaj, ko si na tvojem nastopu, na srednjem si. Tako je. Ampak itak, pač, to je pač res ogromna treninga, pa ogromne ene take stvari. Ampak mene bolj zanima te kombinacije, te konfiguracije, ok? Dej vzami kocko. Tako, pa je malo začni mešati. Se pravi, vsakeč, ko ti obrneš kocko... Tako kot karta, ja. Vsakeč, ko ti obrneš kocko, se bo postavil, ja, tako da. Ne, gledam. Ja, se mi, da si ga potem potriti, pa mešati. Ja, tako je. Vsakeč, ko ti obrneš kocko, prijema v eno drugo zaporedje, eno drugo konfiguracijo. A mogoče kdo od vaja zna se staviti kocko? Ne, okay. Definitivno ne, ampak ne. Probujem pa vedno rad. A res? All ja. The best. No, vidiš. Možda se stavl. Si že na pol puti. Si že na pol. Yes. Ok, zdaj pa, veš kaj, zdaj pa razmišlji samo, da mešaš kocko. Ne, ne že se stavlja. Zgubil se me že pa razmišlji. Ok. Yeah. Ok, sam meši kocko. Se pravi, sam obrači vse smeri, vse ono tretje sem in tja. Ok, zdaj pa, da bo še malo bolj zanimivo ta trik, boš se malo lagno naprej. Sprosti se. Pa dej kocko za svoj hrbet. Pa še malo zmeši. Se pravi, zdaj on meša na pamet. Ne? Vsakeč, ko brne, pride eno zapored, ker spoh po ne ve, pojmenijo. Brgant karkoli ne dela na pamet. Ja, super. Zdaj pa lahko priješ nazaj, tako, pa dej eno roko gor na kocko, eno roko gor, to je to, fantastično. Lahko mi daš kocko nazaj. Vrhunsko, super si. Ok. Zdaj smo mi dva... Super si. Hvala, očka. Ko bi ti mama to rekla. Ko mama. Zdaj, ti si vsakeč, ko si obrnil kocko, smo prišli eno drugo zapored. A bi bil zdaj presenečen, če bi zdaj sprobal rešiti to kocko? To bi bil dober trik, vrhunsko. Pač, glede na to, da pač redko kdo da to zna, bi bilo to hudo. Ampak jaz seveda tega ne znam. Mene bolj zanima, tako se rekel, mene zanima ta zaporedja in konfiguracija pa to. Ne. In recimo, rad bi povejal eno stvar, da preden sem jaz začel trik, sem jaz vzel ven dve kocki. Ena kocka je bila veš čas, tule dol, drugo kocko je pa... Gašper mešal, ne? In zdaj, če vam jaz vama pokažem eno ploske moje kocke in ena plosko njegove kocke, a vidite, da se ena ploske vse ujema z mojo kocko. Ne samo ena ploske, ampak tudi druga ploske vse ujema z mojo kocko, tretja ploske vse tudi ujema z mojo kocko, četrta ploske, peta in šesta ploske vse ujema z mojo kocko. Lahko imam tvoje otroke. Pozabil si. Very good. Hvala lepa. Hvala dobro. Top. Pak zdaj, ti si v bistvu mešal to kocko, yeah. Bom prav, ne? Se pravi, vsakeč, ko si obrnil, si pa šel drug zaporedje. Zdaj pa... A ti to isto manipulira ženskami? Isto. Zdaj pa imam še eno vprašanje. Koliko sekund mi daš, da probam sestaviti tvoje kocko? Zdaj, realen. Od koliko, če rečem 15, je premalo? 18 sekund, se ne več reč, prosim. Ok, 45. Se za to, da nam... Ok, cool. 45 sekund, ok? Mislim, kar koli od Gašperja ne moraš rešiti na samo tom. Ok, 45 sekund, ok? Zdaj pa tvoja naloga je samo, da bo začel šteti od ena dalje. Ok, kot jim rekel, 3-4 zdaj. Začni šteti. Ok, začni šteti od ena dalje. Začni na glas. Ena, rešim. Dva. Ful lepi trik. Oooo! Ne da pozabljaš.
Dobra, lepo. In to je, to je neka magična kocka, ali dejansko je normalna Rubikova kocka. Ja, tako, če bi ti dali dve kocki različne iz publike, bi to lahko naredil. Absolutno, absolutno. Ful, ja. Dobro. Ja. In tudi to, da, da, kako to da tako se staviš, to, kaj je, je to? Je to, vaj, je, tako se rekel, veš, dejmo razložiti. A so to tvoji najnovejši triki? Ja. Ja, en novejših. Ja, en novejših, ja. Te so ful hudi, to je tako, to, to kar fasciniraš. Ja, ja. Pa imaš kjerga, ki je prav tvoj trik? Tudi imam, ja. Maš. Res? Ja, ja. Ja. V note v moje predstavi je. Uh-huh. To predstavo, ko zdaj delam. A to, ko delaš v... Špasu. Ja. Ja. Iluzija. Iluzija, ja. Daj si to začel. To smo začeli zdaj. Po novem letu. Ja. Bistvo je, veš kak, jaz sem vedno si želel imeti svoj šov. To je bila vedno meni želja. Pa to vse to je vsakega črdeja, svoj šov je tak, da bi imel svoj šov, je že taka želja. In potem sem kar na neki cajta razmišljal, kakšen šov bi to bil, ne? Ker ko ti daš ven črdej, ono tretje si vsak predstavlja, veš, ok, zdaj imamo imeli zajce, golobe, zdaj imamo imeli to klasično. Ne? Ampak jaz sem hodil narediti res, da je taka unikatna predstava, predvsem, da je v bistvu za odrasle. In potem sem pa iskal partnerja, ne? Kdo bi šel v to, veš, ker tako recimo stvar ni tak simpel tudi narediti. In pa so, ja, pa so v bistvu bi špasovci za, na, pa so, so rekli, da bi oni šli to, ampak najbolj se moram zahvaliti seveda Audiču, ki je on v bistvu mene kao predlagal. Na. In polje, polje smo pa skupaj pač ustvarili to predstavo, iluzija, z moj režiser je pa v bistvu Žiga. Žiga? Žiga, ja. Flajnik, to je v bistvu sin od Urške, ne. On je v bistvu moj režiser in smo naredili to predstavo iluzija. In zdaj to je v bistvu eno uro pa pol hudih trikov, tako trikov, ko jih rešil noben nikoli ni videl. In je dejansko? Tu, dejansko, ja. Pač res so take noter stvari, ko se res iskal in brsko res, da bi bilo nekaj unikatnega in nekaj dobrega, ampak celotna predstava pa temelji na življenju čarovnika, čarodeja. Kako, kak zgleda recimo, ko gre čarovnik na zmenek? A veš, a to si krom pričara, vino, ono, tretje, a veš, kaj mislim. In potem smo tako nekako naredili storyline okoli tega, ne. Tada predstava je ful tako interaktivna, tako da se kar naprej dogaja, nikoli niti za... Se pravi, ni sam za otroke. Ne, predstava ni namenjena za otroke, ampak smo pa pač zalevili, da je ogromno otrok prišlo na predstavo, ki je tako pač čarodej, iluzija, ono, tretje. Ampak prvotno je narejena za odrasle, se pravi, jaz bi predlagal tam, če že, ok, enega 15 leta naprej, ker so tudi fore noter, veš, kaj pač morajo malo dojeti že, ne, ker je tudi ogromno te komedije noter, pa teka, veš, stvari in ja, pač res je huda, to bom rekel, ful sem ponosen na to. Koliko triko pa je noter? Stari ful, ne vem. Kaj, 180? Ne, ne, ne. Ne, veš, kak je, vsak del predstave ima neko svoje, ima neke svoje trike, ne vem, v enem delu je, ne vem, 4-5 trikov, v enem delu je en trik, ki se temelji na zgodbi, poleg je spet ful, a veš, tako, različno je, ne. Ne morem pa zareči, da jih je, ne vem, 20-50, ker daj pa kdaj tudi dodam kaga novega, ker odvisno od ljudi, a veš, če ima kakega gor, ko je mogoče malo tako, da lahko z njim malo več delam, a veš, da je malo bolj sproščen, mogu bo še nekaj pokazal, veš, tako, ful se spreminja, ne. To se Špas teatr publiki, redko naredim je. ja, ma, no pač... Maš bolj osnovne. no, v glavnem, pač, ja, pač res, res je nekaj inovativnega, nekaj tak novega. No. In koliko trikov je v tvojem arsenalu od zapotrebca do ta zadnjega, ki si se ga naučil? Prav številka te zanima? Ja. Poh, ne vem. Vsi samo okvirno, veš, je to Jurija, ali je to 100, ali je to neki umest? Zna biti tam, ja. Kaj? Zna biti okoli Jurija, ja. Res? Veš, da je. Veš, kak je? Zaradi tega, ker je ogromno enih izpeljank je iz enega trika, veš. Uh-huh. Recimo, ti lahko en trik izvedeš na, ne vem, 100 različnih načinov. Ne? Tudi, če ti, recimo, ti gledaš na televiziji, je bil full čas, je ta Mask Magician, ko je razkrival. Trik. Ja, to sem gledal. Ste gledali to? Ja. No, recimo, on... Tiste je bil moj najboljši, ki je v bistvu vzil mask iz Sado Mazo partija, ja, ja, pa ja. Začel trike razlagati. Ja, ja, ja. Tako le, jaz prežagam ženo. No, exactly. No, recimo, on je full teh trikov razkrival, pa tako pa folk je to gledal, pa to, ampak najbolj zanimivo je pa to, da tudi, če ljudje vejo, kak je trik narejen, ti lahko jaz isti trik pokažem na drug način, pa še rekel, fakt, to pa še nisem videl. Mhm. Tukaj je to fascinantno, ne? Ker realno res, če daš neko novo drugo zgodbo noter, a veš, je to čist drugač, ne? In tudi drugač izpade. Tudi, če ljudje vejo, za kaj se gre, pol ko gledajo, ne vejo, za kaj se gre. Veš, ni to zanimivo, ne? Tako da ja, pač, a veš, realno imaš res to ful nekih prepletenih stvari, ko pač res možeš biti pozoren, pa da res narediš pol res nek hud dober šov, ne? Znači, ni lahko, no, tako vam rekel.
Ja, sej, zato si pač eden redkih, če ne edini, bi rekel, čarodej s predstavo. Koliko trikov na leto se naučiš? Vse se vsak dan naučim kak trik. Vsak dan? Ja, kak nov trik, kako novo idejo. Tudi sam kreiram kake nove trike. Daj pa kdaj hodim po... Recimo meni je, večkrat me vpraša, folk, kak priješ na idejo nov trik? Stari, jaz grem v Tedija, v Merkur. To je najboljši shopping center za moje, na nove trike, ali pa Kitajska. Ker noter najdem predmete, ko jih noben nikoli ne uporablja ali pa neki in potem jaz to vznam in pa rečem, fakt, to je pa lahko naredil za trik. Ali je to neka škatlica, ko lahko je skrijen karto, ali je to neki, ne vem, recimo zadnjič sem najdel v kitajski uno škatlico, ko odpreš pa tako veš, un kuščar ven pade, pa tako hoče, ali se stavila to, ne. In potem sem tako razmišljal, fakt, kaj pa če bi recimo vzel škatlico, pa odprl, pa je pršel kuščar, pa nazaj zaprl, pa bi še enkrat pa bila pa njegova karta not, ne več kuščar. Ali bi imel kuščar v usti karto njegovo. Wow. Veš, recimo na tak način pol kreiraš ne, neke stvari. In... Očem se predstavil, kakaj seks je s tabo. Ja, se pravi, zemo... Zdaj prej karta. Ja, ja. Je pa res, da pa se... Se pravi, jaz se veliko trikov učim, ogromno, se pa tudi hiter naveličam stvari. Ja. Meni je tudi to ful problem. A se razloži to že punci? Jaz se imamo pol različne pol. A si že izvedel hodinje? Če sem ga že izvedel. Uh-huh. Kot, punci. Ne, nisem še. To da je bi... Aja, sem, ja. To, nisem mislil, da misliš prav hodina, sorry. Mislil, da to dopeljuješ. Ampak imaš nadgradnjo tega, ne? Vozle, ko se ne more odjeliti. Ne. To je, da... Ošte ti povedal. Ne, ti. Da, pač. Mislim, ti si mislil tega klasičnega jazzu ja, rukice. Ja, exactly. Tle rabiš pa partner. Tle rabiš pa prijatelja. Partner, ja. Okay, to pa ne poznam. V bistvu ti... žgeš od odzade ja. In na eni točki te en zamena in ti priješ sam iz druge strani čez na okno in pomaga. Oh, the best. Okay. Vidiš nadgradnjo. Vidiš nadgradnjo, ja. Vidiš, kreativa. ja, pač, no, v glavnem, na tak način pa se kreira, pa učiš nove trike. Ampak jaz ogromno teh tudi knjig preberem, pa tudi stare trike, recimo, gledam iz, ne vem, 100 let nazaj, kaj so kečarodeji pisali, no, to teh knjiga. Pa se ful razlikuje i triki, ne brž triki s kartami se kar že bili pogruntani, tudi 50 let nazaj, a se ful nadgrajuje tudi... Jo, vse, ampak vse je po istem kopitu. Ja. En si izbere karto, ti jo najdeš. Okay. En si zamisli eno besedo, ti jo ugotoviš. Ampak je pa zdaj tako, ne? Ti pa recimo lahko daš več različnih metod noter, da je trik potem še boljši. Ne? Vem, rečeš, ja, ok, ti si izbereš, tu imam karte, te karte mi je dal dedi, ko je umrl, pa tudi dedi je imel na tako kuverto in ta kuverta je stara. Veš, recimo, narediš en tak trik, ko pa je čist drugače to zdaj, ne. Ampak še zdaj isto, ne, pač dedi je vedel, kjero karto si vzbral, ne. Ampak večinoma se ne toliko razlikujejo, vse je po nekem istem kupito, kdaj pa tudi prije neka taka inovativna stvar ven, ko si pa čist frpiran, ko pa si rečeš, what the fuck, se je pa ravno kar zgodil, ne. To je pa res nekaj novega, kar še nobej nikoli ni izumil, ne. Tak, a imaš kakšne čarovnike, da gledaš in nimaš pojma, ko je naredil ta trik? Ja. In, to, in pol pogruntaš, ali imaš kakšne, ko še zdaj ne veš, danes ne to veš? To so, večinoma so to moji prijatelji, bližnji, te, ko so v bistvu kreatori. Jaz imam v bistvu, da ful imam teh kolegov, ko kreirajo za te znane čarodeje, od Blaina do Dajna. A res, do, kaj, sem, to kaj, znaš, tujci ali Slovenci? Ja, to so v bistvu tujci. En je celo en ful znan kreator, zelo top, je Christian Grace. On je v bistvu on je spoznal punco Slovenko. In je, on večinoma časa je on tu v Sloveniji in smo se pa mi tako spoznali. On je recimo en tak kreator, ko kreira trike za Darren Browna pa za Dynamo. To so producenti, ki hodijo v trgovine, tako kot ti sam, oni sami sam to ja. Delajo. Ja, imaš ti v naši branži, imaš performerje, pa imaš pa kreatorje. Wow. Se pravi, ti imaš čarodeje, ko vsak... To sem si mislil, da obstaje samo deli. Kaj pa misliš? Bro. Vsej David Blaine pa Copperfield tu imajo odzadi tako ekipo čarodeje, ko to skupaj se stavlja. En od njih, očekaj, ne, Blaine ima najbrž dvojčka, ni ta fora. To ne vem, ampak ja, tudi se uporabljajo tudi take stvari. Nekaj enkrat, ki je ful teh modelov, ima tudi ene parih je, ki je kao znana, ampak ni znana, da imajo dvojčke in Blaine, mislim, da se enkrat, ne imajo Blaine, en drug, se enkrat zajebo, ki so se snemali s in je posnetek tega, ki je zaletel se je nekaj tega in on dvojček prlaufa na sen, ki se je ustrašil za brata, ne. Ja, ja. Ampak ja, menda je to, kar
doskrat maje dvoječke. Ja, vse žive metode se uporabljajo v takih stvarih. Sploh, če je recimo, če dela za TV, ne, ful dela teh TV šovov, pa to je ful ene kreacije, pa izumitelj, pač izumljajo te trike, pač to je noro, ne, to je res, to so taki, to, veš, to so taki ljudje, ko ga srečaš, on sam razmišlja o trikih, to je skos, nič druga nima v misli, on sam razmišlja, kaj bi zelah naredil s tem mikrofonom, ne, pa kaj bi lahko naredil s tvojimi očali, yeah. To je to, on so to razmišlja. In pol te ideje, ko jih kreirajo, potem prodajo in pol delajo za te znane čarodeje. In po koliko se to prodaja? Le, jaz sem bil 4 leta nazaj, sem bil v Las Vegasu, sem šel gledati Copperfielda in to, pa šel sem tudi na en kongres in tam je bil en kreator, ko mu je ime Tobias, on je v bistvu iz Nemčije in on tudi kreira tako te trike in to. In on je v bistvu izumil en trik in ga je potem... Kak židi zgini. Ja, tudi to, ja. Ne, v bistvu izumil en trik, kak ti, kak narediš, da od prostovoljca telefon izgine. Ok? Se pravi, ti si sposodiš njegov telefon, ga pokažeš, narediš, da izgine in potem se telefon teleportira nazaj v njegovih rokah. To je v bistvu bila njegova ta ideja in on je izumil ta trik. No in mi smo bili tam v tistem, ker vedno, ko imaš na teh kongresih, ker mi imamo tudi kongrese po celem svetu, to še lahko pol malo povem tem, v bistvu mi potem vedno se kengamo, ne? Pa, a veš, vsak pokaže en trik, pa to, veš, pa si izmenjuješ ideje, pa tako. No in on je pokazal ta trik in noter v tej grupi ljudi je bil David Copperfield, ko ga je gledal, ne? In je David bil toliko fasciniran, da sem pol zvedel, da ga je poklical v backstage in mu je rekel, če mu lahko odkupi ta trik, ne? In mu je, mislim, da ponudil okoli $100,000, za pač, da odkupi vse pravice. In on je rekel, ne, ta Tobias, ne? Zaradi tega, ker pa v našem svetu si pa ful spoštovan, če izumeš kak nov trik. In tudi on je vedel, ker je on pač Tobias je mlad in je vedel, da mu bo ta trik še odkril pa naredil še nove poti in ga ni hotel prodati, ne. Maš pa čudeje, ko pa to prodajajo, pa jaz sem mogoče zdaj rekel majhen znesek, lahko so to še večji zneski, a veš, odvisno zdaj kakšen trik je to, zdaj, če je to neka ideja za iluzijo, da narediš, da se Copperfield spremeni v Berganta, a veš, to je recimo... Naprimer, Mare, on manj sta, da skladivom po glavi, Copperfield. A veš, to je pol vzak spet drugačne, ampak ja, se pa pač odkupujejo pač pravice in pa... Ful dobro, ampak to je, očitno je to, da se vi kažete trike na tem, imate nek dogovor, da se ne krade. Ja, absolutno, absolutno. Pač, veš kak je, to v našem svetu, mi smo ful povezani, no, pač mi imamo res... Tako, ko si nekaj deliš z nekom, ti on pomaga to narediti. Ni tak, da bi zdaj spizdo pa šel. A veš, kaj mislim? Tak, da se ful dopolnjuje. Sploh ti stari čarovniki, te legende, ko so, ko ti priješ do njega, pa mu nekaj pokažeš, on ti bo takoj povedal, ej, to bi pa lahko tako naredil, pa tako. Tudi, če si tak mulca, veš, 8 let, 9 let star, nema veze. Vsak ti bo v bistvu povedal, ker so vsi enako začeli. Veš, tako Copperfield ti bil v sobi, pa vado trike, ne. Veš, vsi so na istem kupita in tudi razumejo ta proces, ne. Tako da ja, pol pa to razvijaš idejo, veš, to lahko razvijaš idejo po 3 leta, da imaš ti nek trik v misli, ko bi ga, veš, pol pa dodajaš različne metode, lahko bi to naredil, lahko bi ono in pol narediš neko celoto, ne. Dobro, zakaj misliš, da je Copperfield, Copperfield, zakaj ni en drugi Copperfield? Veš kaj, David je najprej prvo kot prvo je persona, ne. On, ko stopi na odr, on je odr njegov. To je noro, ne, pač tudi, ko sem ga jaz gledal v živo, pač to je res fascinantno, to je prvo kot prvo, pač res je likeable, ne, bi mi rekli, ne. Druga stvar je pa, da se on ful hitro uči trike, pa ful je kreativen, ne, on recimo dobi neko idejo, tako je dobil idejo, da bi naredil, da bi kip svobode izginil, isto, veš, crazy ideja in je delo toliko let in toliko dovoljen je dobil, da je to spelo. Pa isto, da je šel skozi kitajski zid, pa ne vem kva se. Zato je on postal David, ne. Res je, da zdaj, ne vem, če bomo kdaj imel še kaga take, kot je on. Imaš zdaj seveda te čarovnike, ko so Shin Lim in podobno, pač ko so prek spleta ful poznani, pa tako, ampak da bi pa en tak vrh dosegal, kot je David. Ne vem, jaz mislim, da je tudi ogromno tu bilo tudi ful sreče, ker takrat, ko on to začel delati, je bila televizija, pa tako, veš. Se ga rabili na... Ja, nekaj je rablo, veš. Čekaj, a Kip Svobode vemo, zakaj je zginul, ko je zginul, ima sam televizijo, pač dala slikco obres in... Kaj? Ne smije ti to povedal. A, ja, ve, a veš? Ja, jaz vem, ja, proces, kako so naredili, ja. In se ne ve, tako javno ni znano. Mislim, je, pač po moje lahko na YouTube gor napišeš, pa ti bojo povedal. Sam, da bi pa bila specifična metoda pravo razkrinil. Skjer ženske je že on hodil? Eno Slovenko je celo imel, ja. Pa ne vem, kak je ime. On je bil ful, je bil, poleg tega, da je dobro, je bil tudi ful fukabilen. Ja,
Da je to tudi dober razlik, kaj bi tako zna, ne, ker je požgal vse manekenske, on je bil DiCaprio, pred DiCaprio. Ja, ja. Ja, in je pol pa ima, pol pa tudi, zaveš, še zdaj drži recimo ta nivo, ne, a veš, ima ful dobro ekipo, ima in ga res producenta, Chris Kenner, ko mu ime, on izumila trike take, da dio pamet, recimo jaz, ko sem ga gledal, so pričarali dinozaura gor na odro, veš, T-rexa tako v naravni krnenke, da je prišel gor, pa v UFO so pričarali, pa take, a veš, ekstravagantne ideje, veš, pol ko imaš denar, lahko delaš kar češ, ne. In pol si to zmišljuje tati tipi in pol njega sam gradijo, on je pa še vedno pač persona, ne, tako da. Kaj pa Penn & Teller? Penn & Teller je isto, ona dva sta tudi legende, ona dva imata pa res, ona sta mi sicer bolj všeč od Copperfielda, tako bom rekel, ker imata pa ta, veš, to, ne, Teller, dinamik svetovno, svetovno, pač on je tih, ono tisto, veš, on pa je ne persona, showman, ne. In tudi sta ful dobro, ne, Penn je recimo začel kot džungler, ne, on je začel kot, bi se najprej žungliral, Teller je pa tako bil, bolj underground, malo je izumil trike, drugač pa Teller je ful glavca, tudi ful glavca. A ni latinščino študiral nekaj tega, pa staro grščino? Mislim, ne, da je možno. Profesor latinščine pa stare grščine. To ne vem, ampak... Ja. Ja, ne, sem gledal, ja, sem se spomnil, ker sem gledal ta njihov masterclass. Ne, ah, da si ga ne, to pa nisem gledal. Ja, sem pogledal celega in tam tata mali govori, no, ja, ker drugače ne govori. Pa Mila, jeste eno ful dobro vdaje mimo grede. Ful as, ne, misliš? Bullshit. A, bullshit, ok, ja. Bullshit je bila manj ena najbolj, ne, ima je še na YouTube-u, ampak zabit, ja. Tam so oni sam vse... razfukali vsake tema, veš, a to obstaja, to ne obstaja, nič veze z Črvnijo. Ja, Črvnijo, ja. Ker, kjer je ta velik? Penn. Penn. Ja. Penn je tudi ful shujšo. Ja, ful, res, ja. In se ga vprašali, kaj je dela, pa on tak, sam krompir sem jedel. Kuhan. On se je skuhal krompir in ga sam malo posilil in to jedel, tako ja, ja. Pol leta sem pol leta, krompir ja. Šel pa. Ja, ja. Ja, v face ste oba, no, pač res... Prej smo ful, meni se ti si bil ja. Neki noter, ko si govoril o teh okay. kreatorjih po tem modelu, ki je v Sloveniji, pa to se mi zdi, da tam si hotoš neka mit. Ja, v bistvu ta Christian, no, se pravim, zdaj smo se ful tako pokonektali, pa tako, res pač gledam, on je en in takih ljudi, ko jih enkrat spoznaš v life, ko res neverjetne možgane ima za take stvari, pa kar triki mu kar letijo, pa kar izumla, ne. In recimo on je zelo... izume en trik, ko bo prišel ven, ko bo naredilo celo revolucijo v bistvu v našem svetu. Ga bo zelo avgusta ven objavil. To za vse čarovnike, če gledajo zdaj podcast, lahko si to spremljajo na ta trik, ki bo res hud. Ampak tako pač... A je to na nivoju, da zgine telefon in prije nazaj v roke? Ja, na te nivoju. Ja, pač fenomenalno. Jaz kaj tazga še nisem bil v življenju. In to je recimo meni bilo zanimivo gledati ta njegov proces, ker jaz sem bil pa v začetka, ko on začel to razmišljati, sem bil z njim. In je mi bilo fascinantno, koliko je iz ene mini ideje razvil to, kar nekaj. In vsakeč, ko smo se videla tako na ne, par mesecev, je, yeah, Alexander, I created this, you know, let me show you this, ne. In pol je kar gradil in gradil in pol je kar nekaj to ratal zdaj, ne, in prije ven, sem res ful ponosen na njega. Tako, tako ful da. Dobro. Ja, ja. Ampak ti pa tudi nastopaš, sorry, ker malo utav, ampak ja. Ti tudi po tujini ful nastopaš, ne? Mm-hmm. Tudi, ja, ogromno. Ti smo na Hrvaškem, sem gledal na onbo, kaj je že... super talent, ja. Super talent. Ja, sem že bil v bistvu na večjih teh talentčovih. Ja, veš kak, tujina, Slovenija je tako, pač majhen trg je za našo umetnost. V tujini je pa to ful bolj spoštovano tudi, ne? Tudi je več publike, ja, veš, za zabavati. Pač najrajš nastopam v Angliji. Anglija je taka res... noro pač mesto za to, ne, ker pač res imaš tam ogromno dela, lahko pa tako, ne. Ta stav ja. Bomo klip naredili, Anglija je super mesto. ja, pač veš kak, kaj tam je tudi razvit, ne. Ni na Norveško. Ni na Norveško, ja. Ful je tam tudi razvit ta umetnost, ne, recimo ta zdaj je kralj Charles že zdaj, ne, je, on je v bistvu član Magic Circle tam, ne. On je v bistvu bi čarovnik včasih. In tudi hodi na te seanse, kdaj pa kdaj še. Veš, bolanije, ne? Veš, Diana, zgin. Ja. Dober trik. Dober trik. Gre v tujini, rabaš Francijo, to je en model, pa Anglija, to je eno mesto. In tako, ni pasa. Ja, ampak tudi tam kultura je tako, veš, recimo tu, ko rečeš v Sloveniji, več, ko me praviš, čim se pokvarjaš, ne, pa jaz rečem, čarovnik sem, čarodej, ne? Aha, kaj pa delaš? Ja, si to. ne? Veš, tam v Angliji pa rečejo,
I'm a magician. Oh. Reče, ne, veš kaj rečejo? Veš kaj rečejo? Good for you. Veš, to je recimo taka razlika, ne, ko vejo, da, veš, ker je bolj razširjeno, nas je to pač logično, veš, to pač mi smo pač majhna država, ni to toliko tega bo. In drugače to tudi ljudje gledajo na to. Pa imate po menedžerje vi? Tudi so menedžer, veš, da je, absolutno, ja. Jaz nijam tujega menedžerja, imam tu, moj oče je v bistvu menedžer, ampak tudi imaš v tujini, absolutno, menedžerje. Da delaš. Veš, kaj me zanima, ker si lih Anglijo omenil, ja. Ker tudi neka zvrst magije je pickpocketing. Uh-huh. In jaz sem vedno bil fasciniran, jaz sem pa to ful pogledal, cool. Ker me vedno zanima, kak me bojo ukradli. Uh-huh. In tudi, malo vidiš pol človeka, ki gleda, pa to isto ocenuje ljudi. Ja. In včasih ga vidiš na ulici, ki čekira. In sem ugotovil, da je kar dost pogruntan, da se jih malo znam izogniti. Ja. Tudi zanj sem se menil z eno modelo, ki je bil s familijo v Italiji in ga je videl čez cesto in me je sam rekel, ej, ne rabiš sem hoditi, se model sam nasmejo, pa šel naprej. Ja, ja, dejansko. Ko imaš tudi modele, ki to na odr delajo. Absolutno, ja. En najbolj znanjih je ta Arno, pa Apollo Robinson. Oni so v bistvu najbolj te znani pickpocketi. Oni pač delajo na... pač v live, a veš, povabijo enega. Tako je, v bistvu, jaz sem ga gledal živo v Italiji par let nazaj in je imel ful bolano je začel ta Apollo Robinson. Je bilo kao voiceover, ne, med vami je ta pickpocket, ne, paste, držte se žepe in pa je kar model ostal sred publike in kar začel hoditi do ljudi. Oh, what's your name? In njemu spis do uro, prišel do njega, vzajmo denarnico, temu kravato in prišel gor in imel poln robe, tis, pa vsi so bili, what the fuck, se je glihar zgodilo. Yeah. Ampak to je vse na podlagi tega odvračanja pozornosti, ne, ti gledaš eno stvar in si in ne gledaš druge stvari in to je to. Vse to sam delajo, te pickpocketi, ne. Če, in, zdaj, jaz ne najdu, sem ti včeraj mislil poslati v Italiji. Pa nisi. Ti pa bom, v Italiji je. Se, pač pon kurac imajo teh pickpocket v Italiji ja. In policaj neč ne naredi, še posebej v teh turističnih mestih. Kako se ena beba drla? Ja, to sem videl. Attenzione pickpocket! To sem videl, ja, ja bolano. Kaj jih ima že toliko pogruntan, da ide prepozna ja. In se oblači bolj kne v turiste, one bebe s kapcem mm-hmm. In vedno gre ali na vlak, ali na čovn, tam, kaj se ljudje in sam ena ženska, ki živi zdaj za to. Attenzione pickpocket! Se kolo. To je genialno, manj jih videti. Genialni so, jaz. Jaz sem, da so te male otroke ene skupnosti, tudi Sloveniji živijo, so dali otrokom recimo keš v žep ja. In ful žiletk. Uh-huh. In da se ni porezal, da je tok je znal previdno iti noter, ja. da je brez da bi kdorkoli pogruntil ti ukradil. In tako so jih učili dejansko, mm-hmm. žiletkami v žepu. Ja, ja, ja. Fuck. Ja. Noro, se pravi. Nisi mogli sam nekaj železeti. Ja. Ne, hiter te laka, ja. To, če nisi pozoren. Jaz vedno, ko grem gor na kako to podzemno, pa to vedno tako. Jaz si vedno dam noter, veš, notrvo jakno. Ja, ja, ja. V notrne žepe. Da ne more. Ja, ja. Pa se, veš, če gledaš realno, veš, eni hodijo s podprtimi torbice, se jim ni težko. Mm. A veš, skiter. Jaz sem doživel, ker sem bil mulc, sem bil v Angliji z eno grupo ljudi, smo šli tukaj od Shakespeare hiše. Ja. Čez cesto smo šli, čez semafor. Prema, ja. Čez semafor, bejba ni imela več ruzeka. Ruzek je dol, sam ja. Ga ni mila. A to nože tudi uporabljajo? Ja, imajo tudi. Samo odrežeš. In ono, če vidi, da je lahko za odrezati, sam du gre ja. In ga ni več in drug te butne, skozi, ja. Krkul. Ja. Ja. In ful dela, lih na tema, veš, da te ja. Preusmeri pozornost. Ti tega nisi delal? Sem se učil, da je bral izvajo, ne, ampak sem se učil, ja, kak se ura ali pa denarnica. Poj, iz celja se zafura v Avstriju. Ja. Zato si se nazaj v celja predsebe. Zatako, ja. Pa sem raj zbežal. Ne, ampak lak se pa v bistvu naučiš, ja, to je taka ful taka zanimiva stvar, no. Sploh ure, kak lahko enmo hitro ukradeš, ne. Vse ure ne grejo, ne, ker pač mora biti kak je s tem paskom, recimo ta tvoj Apple Watch, da bi šel mogoče. To sem primeš pa. Ja, ampak je zanimiv način, veš, tudi ko to narediš, mora biti nekaj... A boš pokazal, ko bi naredil, recimo? Ja, ampak ne bom dober naredil. Ne. Se ne rabiš, sam to, mi da se zdaj pogovarjava. Ja, naprimer, če si v družbi, okay. ali pa da nekam hodiš, ali pa ja. Kaj, bi jaz ti v bistvu prijel uro, ja. Pa bi te potegnil sem. Okay. In s tistim, ko ti bi te potegnil, bi ti pol pasek izmaknil. Dobro. Samo, da bi šel čez, recimo dobro. Takle. Ja. To je to. Je že meni dost, okay. ne? Ti tega ne bi vedel, po bi pa... Ja, ker bi se hitro zgodil, ne? Okay. Se pravi, prideš, čakaj, da ti razložim, se pravi, tako,
Dobro. Ta del, ne? Ja. Zdaj pa bi rekel, sorry mister, in bi rekel, ko se glih tu, tule imam zemljevid, a mi lahko pokažeš, kje je to? Aha. In tistem času bi ti je že ukradil. Oh, wow. Ampak vidiš, kle mi ni, kaj imam še... Ti bi bil super, ti bi bil super partner z njega. Da bi se res najbolj glup ga delo. Oh, oh, oh. Odlično, zelo dobro. Ja. Dobro, ti si odraščal že v dobi YouTube-a, ne, ta sreča. Je zdaj to največja meka znanja čarovništva, ali so neke bukve iz 1600 naročiš iz Anglije, ali so celo šole, nismo zmeri predstavili, tako da greš na eno šolo, te izberajo. In, ja. Ne, v bistvu YouTube je tako, za odskočno desko je okej. Okay. Pa pa, če hočeš to izvajati, pa rabiš mentorja. Rabiš nekoga, da te uči, ali pa, da se v bistvu sam izobražuješ pri kakih knjig pa to. Imaš tudi v bistvu šole privatne, ampak v tujini, tu v Sloveniji. Ne? Jaz recimo delam, jaz sicer imam svojo akademijo, ker pač poučujem mlade in tudi starejše pač trike. Tada. Preko starejše sem pogledal Gašporja. Ne, ampak veš kaj, recimo, ko jim jaz to kdaj pa daj ljudem rečem, ne, da pač to delam, vsi mislijo, ja, jaz te momčaro z rutice, pa to. Sploh ne. Jaz dejansko delam, recimo, ful delam za kakje take, ko imajo kakje firme pa to, ko imajo kakje predstavitve na kakih teh konvencijah pa to in imajo nek produkt in ga potem on na magični način prikaže. Recimo, ne vem, delal sem neki avto prodaja in potem sem jaz izumil, kao da je imel un, veš, ko imajo za brat na konvencijah, sem naredil, da je zgorel in se je avto pričaral. In potem on začel govoriti o tem njegovem avtu. Wow. In to, veš, na tak način. Da, da je mal... dobro prezentacijo, v bistvu. Zekli, pač out of the box, ne? Krat... Upam, da ne učiš teh, ki prodaji se sovce v vrat, v vrat. Ne, ja. se pravi, tak način se pol izobražuje, ampak rabiš pa nekega mentorja, da te usmirja, no, spoh, če hočeš nastopati ali pa malo bolj tako se izobraževati, no. Ni tak. YouTube je, veš kak je, na YouTube je, YouTube se naučiš trik, ne učiš se pa pokazati trike. Veš, vsak zna kazati trike. Da bi... pa bil tvoj mentor bolj? Na začetku sem hodil ture, v Sloveniji je bil na začetku Vladimir okay. Mikek, da, slovenski čarodej, najprej sem v bistvu k njemu hodil, potem sem pa začel hoditi po različnih konvencijah, pa je v bistvu bil moj mentor Paul Daniels, to je v bistvu en ful znan čarodej v Angliji, zdaj ga sicer že ni več, David Stone, tudi en ful znan francoski čarodej, v glavnem ful imam različnih takih mentorov. Pri katerih letih si to hodil tja? Se pravi, to sem bil star ene 16-17 let. Wow. Ja. Sem šparal tist denar od žepnin pa to, da sem lahko šel na kongres. In si šel sam dejansko? Šel z očetom smo šla, ja. Ja, in potem sem tam, veš, to greš po stopama, pač spoznavaš mlade, njegov, on je oče od tega, veš, in potem se tako pač povezuješ. In potem imaš neke vrste družbo in potem se sam, veš, gradiš, ker najboljš se je naučiti v družbi drugih čarovnikov, to največ znanje dobiš, veš, ker en to zna, en to, en tis, ej, ta gib mi ni gre, da mi to pokaš. Ampak čarovniki tudi skup nastopate, večinoma to tudi, solo performance. Tudi, ja, absolutno. Tako je stand-up komiki, pet, line up. Exactly. In en za drugim. Yeah, okay. Ja, absolutno. Recimo tu v Sloveniji je bil, par let nazaj je bil ful dober show The Illusionist, se je rekli, ko so v Stožcah nastopali. Tam so recimo zbrali top 5-7 čarodejov iz celega sveta in so jih potem so skupaj z eni. Si recimo, bil? Sem šel gledati. In je bilo dobro? Zelo. Ja, ker, v bistvu vse te umetnike sem že gledal na konvencijah, ki se vejo, da bo dobro, ampak so imeli pa recimo razčlenjeno, ne, en je bil kao delo pobege, ne, so ga zaprli v to kapsulo vode, pa je proba ven zbežata, veš, en je bil manipulator, ko je s kartam delal eleganca, en je bil showman, ko je z publiko delal, veš, tako so razdelili, ne, in naredili ful dober show. Tako da ja, pač, veš, dejansko, ker imaš, tako sem rekel, veš, vse imaš različne zvrsti, veš, en je bolj tako temačen mentalizem, bolj tak strita, veš, pa imaš pa en kako, pa je pisan, pa veš, ne, čist imaš drugačne stile, ne. Tako da ja, jaz vedno pravim, da najprej na začetku itak kopiraš druge, ne, ker pač tak se začne, pol pa čez čas pa začneš ustvarjati nek svoj stil, ne, in pol to gradiš in to začneš furati naprej, ne. Tako da ja. In kaj je tvoj stil? Moj stil je bolj tako, malo tak šarmantnosti, plus humorja, pa malo te mističnosti.
to imam jaz, te tri. Se pravi, da ljudje, ko mi vidijo, fakt je tak mističen, neki razmišljen, se brgan že nekaj pomislil. Razmišljen, če je bil to tvoj profil na Tinderi. Ja, mističen. Ona. Mističen. Šarmanten. Ljudje bi rekli, da sem. Ja, ja. Ne, veš kak, jaz, meni so tudi recimo, ko, veš, ko jaz ful nastopo že imel, pa tudi drugi mi reče, Aleksandar, vedno poglej samega sebe, kdo si, kaj si, igraj na te adute. Ne? Ker ni važen, kak trik imaš, ti si ta glavni aduta, veš, lej, trik ni rič, nič. Joški, to imaš, to je to, pej. Ja, tako, ja. In bolj nadaljuješ s tem, ne. Ker se mi zdi, da najboljše je to orožje, oziroma za performerja si ti, ne. Pač ti si najboljši. Vanda. Ne? In na teh konvencijah, recimo, zdaj, ko, bo ko je bila predstavitev tega trika s telefonom, ja. Je to sam predstavil trik, ali ga je tudi pol razdelo, kako ne, ga naredi? Samo predstavo. Aha. Pol ga pa ti lahko kupiš. In če bi ga pa ti pogledal tako naredi, ga pa ne rabiš kupiti, bi ga lahko naredil. Ja, tudi bi ga lahko načelom, ampak pol je to že kupiranje, ne? Ker pa, če bi ti kazal ta trik, oziroma bi ga prodajal, bi oni točno vedeli, ker se ve. Ker, veš, on se pravi, že... bi ga mogel malo po svoje narediti. Naprimer, ja. Če bi že. Ampak ga imate tako, da, če, da, da sem modeli, ki vete, te ti kurci kradej. Ja, veš, da je. Se imaš ogromno tega. Ogromno tega imaš tudi velike takih primerov, tudi gre pol na sodišče, sploh če ukradajo kako veliko iluzijo, pa škatle, pa to. To je tudi David Copperfield, da je imel pred kratkim en problem, ko so komu en ukradil iluzijo. Pomaš pa tudi, recimo najbolj smešni so pa tete čarovniki, ko vidijo, kjer ga na talentih. Recimo, če sta gledala Piff the Magic Dragon na ja, talentih. Ja, ja. No, en Rus ga je celega skopiral in je šel na ruske talente. Ampak isto v zmaj oblečen. Čist. To so Rusi. Iste fore, veš, vse je bilo isto in pa so ga pluvali, pač ful ne. Kak je lahko kaj tazga nadijo. Veš, če že ne, pej saj svojim stilom, pa nekaj, veš, drugačno. Piff the Magic Dragon je ta tipična gleš. On je res sarkastičen. Ja. V bistvu noči gleda. On Heidi Klum omez gleda na... In nije če kaj. A si gleda to? Ne, poglej si to. Ja. Ful, en model, ki tako ve... Že kdaj prije je tako, z njemu bi pil. Ja, dejansko. Veš, da je pil prednje pršo na odr. Ja, ja. In je oblečen v dinozaura, ki si je sam naštimo kostum in sam glavo in gleda, tako malo ima bauha in tako. Ja. Jaz sem čarovnik. Legendarno. Ima svoj šov v Vegasu. Ja, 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 vem, ja. Tak da to, ja, pač. A ga je imel že prej, ali mu je to naredilo ta preboj? To mu je naredilo. Super, a? Možda. On je šel na ameriške talente, ne? A to si razmišljal, da bi šel? Tudi. In? Težko. Ne priješ skozi audicije ali kaj? Si že šel prav, si jaz probil? Sem šel, jaz sem bil na britanskih. Okay. Jaz sem prišel, jaz sem šel štirikrat na audicijo v Anglijo, štirikrat. Ampak to zdaj, audicija si zdaj predstavlja, da priješ ti tja, ker uživ. Ti imaš v enem dnevu, sem jaz imel tri predizbore za tri različne producente, pol te pa še sporočijo, če si ti za. Ampak ko sem jaz prišel, prav spomnim se, prvo leto tja, to je bilo 2500 ljudi v enem dnevu. Meni so pa, mislim, da cel mesec te audicije. Škuk je to prije z celega sveta folka, veš, in pol morajo narediti selekcijo, ne. In zdaj, če izstopaš, si ta prav. Če ne, ne. In je bilo ful zajeban in tudi zajeban je prijeti na te šove, zaradi tega, ker, ali moš kjer ga tudi poznati, to sem zdaj tudi opazil, da te čarovnike rinejo naprej, ko kjer ga kdo pozna, pa mu naredijo šov, ne. Ker recimo, ti si lahko ful dober čarovnik, sam če ne poznaš tega, fertik. A veš, to zdaj dela je ful to, kar ni fair, ne, ker realno talent je glih to fora, ne, da se pač en tujc prijavi in pač naredi, ne. Ne. Ampak ja, zagotovo imam pa željo, drugač imam pa ful željo, da bi šel, zdaj sem bistvo pogovor, da bi šel na ta Penn & Teller Fool Us. Aha, cool, cool. To sem gledal. To smo se že menili, že kar nekaj cajta nazaj sem pol šel na talente. S kjerim trikom pa? To pa ti nam povedal. A, ne bo. Je pa v bistvu ena taka kreacija, ki že neki cajta delam na njej, pa bi v bistvu tam probil jih preslepiti, no, na tem full asom. Mm. Ampak to, če eno foro imaš, pomrš pa še jih več narediti. Mislim, se več epizod, več triku. Ja. Je eden dovolj, pa zmagaš tisto vdaje, pa je to tam glavna nagrada je, da greš ti v Vegas nastopati v njihovo šov, Penn & Teller, ja. To je glavna nagrada. Če ti jih preslepiš, če dobiš pokal Full Us, greš nastopati v Rio, ne, v Vegas, v njihovo ta gledališče in to je bistvo glavna nagrada, če jih preslepiš, ne. Sam, a veš, ti recimo, temi producenti so vsi čarodej, ne, in ti jim pač pokažeš točko, kaj bi naredil, pa oni probajo zgraditi, da bo to še boljša točka, še večji šov, ne. Ful dobro. In potem ti pač pokažeš. Penn & Teller nič ne veta, ne, ker glih to je fora, ja. Veš, pač ona da tam sedita in pač to pozujeta, ne. Jaz to pa ful, je to ful taka odskočna deska, ne, pač to si ful želim. Ful dobro. Da bi šel to, no. Pa si bil že v Rio, tu si že gledal?
Nisem gledal njune šove. Gledal sem sam Copperfielda, Chris Angela pa Frankota, Matt Frankota. Kaj ta de Chris Angel, to se spomnim, da sem gledal te iluzije, ampak pol vidiš, da tam so vsi igralci pa statisti, pa da vse čist brez veze. Stari, jaz sem šel gledat, jaz sem bil tudi ful tako skeptik, ker Chris Angel je noben ne mara v našem svetu. Zakaj? Ker si točno to, kar si rekel, okay. Je. Ne? tudi v čarovniškem svetu ga noben, mislim, tako, kaj bi rekel, ne mara. Pač on je tako poseben, šel je svoj način velike naredil, da je postal slaven. Ampak jaz sem gledal njegov šov in mi je bil najboljši šov, ko sem ga gledal do zdaj. Res, ali kaj? Ja. Kaj tazga, že jaz nismo mogel verjeti. Pač bilo je dve uri, šova, stoj pa glej. On je imel recimo se full dvorana, full stage, ne? To si lahko pogledati na YouTube, pač full produkcija na nivoju, res ko pes. In pa je, on se je pojavil na odru v manj kot sekundi. Bila je platforma, dim, veš, tiste, v manj kot sekundi, bum, na odru. Bi se gledam, what the fuck, ne, ker vsakeč, ko gledaš take iluzije, si vedno, recimo jaz, ko razmišljam, ne, ok, nekaj more biti, neka tema ali nekaj, par sekund rabiš, ker naj bil gor na odru, ne. Ne. In pojem je hidravlika, ne. Ne vem, verjetno, veš, pa so full, recimo full casha so dal v to, da je bil on instantno gor, ne. Pol je imel neke iluzije, pol je eno žensko poklico iz publike, pa je dal pitona ven iz torbice. Vse veš, da je bila naštimana, ne. Yes. Chris Angels. Ja, sej, ampak veš kaj mi je najbolj fascinantno bilo to, zaradi tega, ker mi je ful dober storyline, ful je dobra zgodba, ful je dobro zapelo celotno predstavo in pa ful je bilo tako živo, ne, ker recimo, ko sem gledal Copperfielda, je bilo tako, okej, ne, tam je bilo, veš, je prišel Copperfield gor na odr, hello, my name is David Copperfield, let's get started right now, so, no, veš, tako, to je bil pa, ne, show, pravi show, ne. Pa on ima tudi za ekipo verjetno zadi, ki mu skrbi za vse. Ja, vsi imajo vsi. Vsi imajo ekipo. Tudi Shin Lim. Se pravi, on je pogrundil to foro, da najprej moram ratati znan ja. In pol bom že nekak sfuro vse ostalo. Samo veš, takrat njim je bilo to, tem čarovnika, ko so bili na TV, njim je bilo to full easy, ne? Ker takrat ljudje še niso poznali, da če ti daš kamero sem pa če se spremeniš, da je to drug kader. Ne? Ja. On je smisla, da to vse je isto. Ne? Zdaj ne moš tega več dela, zdaj folk ve. Ne? A veš, če ti spremeniš kader, ja, to so zamenjali karto. Ne? Zdaj mora biti vse live, ne? Zato imaš recimo zdaj full teh street magician, ko delajo na ulici, imajo vse eno kamero, pa sledijo, pa gledajo, pa to, veš, da je mol tako, ne. Takrat pa tega niso imeli, oni so se lahko špila, so lahko delali karčejo, ne, pač on je tudi lep del na tistim piramidi, Luxury gora, ne. Veš, pa take fore so delali. Pač full Bro. Produkt, Amerika. Ja. The best, ok. Se pravi, iluzija, zdaj vemo, da nisem za otroke, lahko prijemo tudi odrasli. Ja, nujno. Gašper. In na Panču boš, kateri dan? 23. 23. Augusta. Ja. Ok, bomo poskrbeli, da bo šlo to pred. ker se zna zgodi, da bi lahko šlo tudi po okay. 23. Cool, augustu. Cool. Hvala, da si prš, hvala, da si vzel čas, ful je bilo zabavno, ful so delali enih novih stvari. Best. Ja, meni je bilo fascinant, da moram priznati. Ja, cool. Pa nisem fan magije. Res? O, oh, dobro. A imaš še kaj? Ne, sem, mislim, imam, ampak nisem pa ta model, ki je, mislim, veš kaj imam pri magiji najboljši? Ja. Folk, ki naredi ta friz. To je the best. Da imaš najboljši del. A imaš še kakšen trik za goodbye? Za grand finale? Ja. Imam. Res? Jo, veš da. Legenda. Triko, koliko češ? Ok. Imaš svojo najljubšo karto? Ne. Ne? It's ok, bomo si izbrali eno, prav? Recimo, če bi ti zdaj rekel, da reč eno karto, katero karta bi to bila, da bi kratko iz glave rekel? Srčev kralj. Srčev kralj, ok, super, fantastično. To je recimo ena taka zelo karta, v bistvu klasična karta, ki je ponovadi ljudje reče, ok? Ampak še vsem bomo, ali bi rad spremenil svoje mnenje? Ne. Srčev kralj, fantastično, to mi je všeč, dobro. A ti verjameš, da lahko ti samemu sebi najdeš karto? Ja. Res? Zdaj gleda to, kar si že zdaj videl, pač po mojem verjameš to. Okay. Da se, ok. Ok, pazi zdaj to. Lej. Tukaj imam, se pravi, karte in isto ko prej bomo šla podobno način, se pravi, ti si zdaj rekel srčev kralj. Okay? Uh-huh. Jaz bom probal srčevega kralja poiskati na izjemno hiten način. Okay? Uh-huh. 3 sekunde. Ne bo tako pri vlubi kot v kocki, ampak res 3 sekunde. Ker vsakeč, ko mešam, štejem, ki se nahaja tvoj kralj. Bravo. In zdaj točno vem, ki je, ker ga bom zdaj probal poiskati, pazi ga zdaj. Ne samo, da ga bom poiskal, izstrelil ga bom iz sredine in ujel v zraku. Ok. Ful sta navdušena, dobro, ok. Pazi ne verjamem, dokler ne vidim. Če moram malo mikrofon, ok, pazi to. Ok, imam kako lud zadev, ok. 3, 2, 1,
Sredine ven. Ok, pa bom še enkrat probal poiskati kralja, ampak tokrat malo drugač. Okay? Bi bil presenečen, če bi zdaj kralj izginil, pa bi se pojavil noter v tvojih rokah. Ja. Bi bil, to je bil dober trik, ne? Ja, to je bil fantastičen trik. Ja, sam tega ne bo. Ja, ja. Tega ne znam. Ampak bom pa naredil eno drugo stvar. Najprej ti bom v bistvu bom probal poiskati kralja. Ne samo to, naredil bom, da bo izginil tudi, ok? To je to. Kam bo izginil? Boš videl, v zraku bo izginil. Kaj nekaj boš naredil? da bo izginil, ok? Ampak najprej ti moram pokazati, imam prazne roke. Ok. Hop, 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 hop. Ena karta prije moja usta. Začnem tvoje kraje. To je za suvenir, za fejmič, evo. Super. To je bilo, a veš, tu. De, noter. Samo dalje. Ful dobro. In zdaj moraš kupiti nov paket kart. Ja, zdaj sem ne zelo fertik. So že stroški. Magic Alexander, iluzija, špas teater na Panču letos in kjerkoli po svetu te vidijo, lahko te obiščejo. Na Instagramu si, valjda? Magic Alexander. Magic Alexander. Cool. Dejte posliti tudi nas, Fejmiče in nas tri osebno in dejte se naročiti na kanal, dejte gledati naprej Fejmiče in poslušati. Hvala. Hvala lepo. Hvala vam. Fejmiči, barara, si bibli, barara, fejmiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.